kako je fino, ko lahko tukaj stojiva, ko obiskovalci ravno ne morejo. Ampak tukaj le opazujem tole fotografijo telih strojev. Koliko jih je, pa verjetno je bilo zelo glasno. Ampak a ni tale stroj tvoj najljubši? Ja, res je. V celu muzeju mi je najljubši stroj in odnesel si ga bi v svojo dnevno sobo, če bi mogla. Tole je tale stroj, Mikalnik, imenovan. A nima še enega drugega imena? Včasih so mu rekli srce predilnice. Kaj pa je sploh počel? V bistvu vlakna moramo mi vse zravnati. In v bistvu Mikalnik je te kosmiče vlaken lepo zravnal v isto ravnino, vse položil. A boš pokazala še, kako zdaj ta vlakna zgleda, da si bomo malo boljš predstavljali? Seveda, lej, eno ti lahko pokažem. Vidaš? Ne, pa vidim, pa dobro vidim na blisno, na deleč. Ne moreš videti, vlakna so zelo tanka, zelo mehna, ne, da... In koliko misliš, da jih je tule noter? Velik. Res jih je, velik, ogromno. In tule je en pramen, iz katerega nastane nit. In, a boš pokazala? Ker še vedno si tole ne predstavljam, pač nit, a ima trnost. To ni nit, iz tega ne moramo nič povedati, a ne. Nit preko različnih strojev, tale pramen v bistvu, preko različnih strojev še stanjšamo, da dobimo takole, tokle tanko. Kaj pa zdaj treba narediti? To je še zmeraj kot vata se... Nobene trnosti. Nobene trdnosti nima, ne. Ampak kaj pa naredimo? Mali trika, ne, da če mi tale vlakna v temu pramenu zavijemo, kaj misliš, kaj se bo zgodilo? Se pa ne bo strgala, ne? Gleda, ne gre. In tako smo prišli do niti. Tako je, ja.